Pozdravljeni! Že poznate portal Spot? Je osrednji državni poslovni portal, ki potencialnim in obstoječim podjetnikom in drugim poslovnim subjektom nudi informacije o pogojih za poslovanje in omogoča elektronsko poslovanje z državo. Portal Spot ima odgovore na najbolj pogosta vprašanja podjetnikov. Če želite odpreti podjetje, najprej obiščite spot.gov.si, nato pa pod zavihkom Poslovanje preverite informacije o ustanovitvi podjetja. SP ali enostavni enoosebni DOO lahko odprete hitro in enostavno tudi prek portala. Na portalu Spot lahko preverite glavne razlike med SP-jem in DOO-jem, vendar obstajajo tudi druge pravno-organizacijske oblike in načini opravljanja dejavnosti. Pri številnih dejavnostih morate pred začetkom njihovega opravljanja izpolniti določene pogoje in pridobiti ustrezna dovoljenja. Na portalu Spot lahko preverite, ali za opravljanje vaše dejavnosti potrebujete dovoljenje in katere pogoje morate izpolnjevati. Na spletni strani izberite dejavnosti in poklici. Nato lahko izbirate med več kot 1000 dejavnostmi. S potrditvijo pa preverite, katere pogoje morate izpolnjevati za opravljanje dejavnosti. Za več obiščite spot.gov.si.